zdravo prehrano jaz osebno nisem preveč obsedena. Je pa res, da ne maram hrane, ki je malo čudna. Ne? Recimo čipsov ne jem ali pa hamburgerjev. Dobro, no. Enkrat na dve leti mogoče. Tako da en ta občutek za zdravo prehrano se mi zdi, da mi je kar nekak naraven, se nič ne silen, da bi kaj posebi jedla dobro hrano, jedla zdravo hrano, se nič ne silim, to mi je nekak naravno. Drugače pa, recimo, ko kupujem hrano, ne, mi je pomembno, da jem sezonsko, da jem veliko sadje, zelenjave, da in če pač kakšno tako kupim, kakšno tako sestavljeno hrano, vedno pogledam, da ima čim manj aditivov, ne? Recimo, kaj zvem, kruh, ne, naj bi imel nekak 3-4 stvari noter, ne. Sol, voda, moka, kvas, ne. In če jih ima poleg teh 4 še enih 15, to pomeni, da ni glih zdrava hrana, ne. Tako da na te stvari sem pozorna, drugače pa se tudi sama se pregrešim in pojem. Ko začnem jesti čokolado, moram kar celo tablico čokolade pojesti. Ampak drugače pa, tako kot sem rekla, ne, mi je zdrava prehrana, mi je nekako naravno. Nima občutka, da ko jem zdravo, da se pa kaj, da se pa moram kaj siliti. V novi številki revije Bodi eko si preberite. Vpliv vrtca na prehranjevanje otrok. Kako do nežne kože z eko luščili za telo. In vse o zaviranju učinkov staranja z rastlino divji jam. Pišemo tudi o hrani za zdrave dlesni. Vse o rdeči pesi. Ter naravni negi otroške kože. Revija Bodi eko že v prodaji.